Slovenija je pripravljena na uspeh. To so zgodbe ljudi, ki v svoje sanje verjamejo bolj, kot se bojijo padca. Prihodnost je v naših rokah. Vprašanje pa je, smo tako majhni, da se izziva ustrašimo, ali dovolj veliki, da ga sprejmemo. Štartaj Slovenija. Dober večer. Če vas do zdaj še nismo prepričali, da ustanovite podjetje ali pa vsaj vzamete svojo idejo iz predala, vas bo k temu gotovo spodbudila današnja zgodba. In ne pozabite, najbolj gotova pot za uspeh v poslu je, da vedno poskusite samo še enkrat. Sem Matija Goljar in to je Štartaj Slovenija. Spar Slovenija je dal 8 podjetniškim ekipam in njihovim inovativnim produktom priložnost, da se javnosti predstavijo na posebnih policah v vseh megamarketih Interspar. Danes vam predstavljamo še zadnjega od njih. Naš namen je, da jim pomagamo do preboja na trgu. En produkt pa bo postal slovenski hit produkt 2017 in dobil letno pogodbo Spar Slovenija ter dodatno medijsko podporo strani medijske hiše ProPlus. Kdo bo to? Pa nam boste pomagali odločiti vi, tako da z nakupom podprete tistega, ki vas je res najbolj prepričal. Naj vam povem zgodbo, kako začeti posel brez denarja. Drew Houston je bil mlad študent. Na potovanju je naredil ogromno slik in jih shranjeval na svoj prenosni računalnik. Ko mu je padel v vodo, je izgubil vse svoje spomine. Takrat je pomislil, kako bi bilo, če bi se vse njegove slike same sproti shranjevale na splet. Imel je odlično idejo, a ni bil programer, niti ni imel denarja. Zato je na spletu objavil preprost video, v katerem je pokazal, kako bo ta storitev izgledala. Prosil je vse potencialne uporabnike, da pustijo svoje podatke, če želijo uporabljati njegov produkt, ko bo ta na voljo. Dobil je več kot 500 000 prijav. In jih je natisnil in nesel do vlagateljev. Ker je že dokazal, da trg storitev hoče, je lahko zbral več kot 50 000 000 dolarjev vložka in tako se je rodil Dropbox. Naša zadnja podjetniška zgodba govori o dveh brezposelnih fantih, ki sta kljub temu, da nista imela denarja, začela svoj posel. Uči se, bodi priden, imej lepe ocene, pridobi si visoko izobrazbo, ker potem te bo čakala služba. A kaj, ko v času naše največje gospodarske krize, ki se je začela leta 2008, to za mnogo mladih ni bilo dovolj, ker do služb tudi po uspešno zaključeni fakulteti v svoji stroki niso mogli. Kakšno težo nosi ta situacija, zelo dobro pozna tudi učitelj likovne umetnosti Aljaš. Pedagoško fakulteto je zaključil ravno v času krize, takrat, ko država ni zaposlovala javnih uslužbencev. Čeprav se sam sprva s to situacijo ne sprijazni, hitro ugotovi, da je to realnost. Takrat sem poskušal vse, da bi dobil neko redno zaposlitev. Iskal sem zaposlitev na vseh možnih forumih, na Facebooku, na zavodu za zaposlovanje, pošiljal sem prošnje, poslal sem 180 prošenj, na katere ni bilo nobenega odgovora, pozitivnega. Bil sem se pripravljen odseliti, delal bi kjerkoli v Sloveniji, ampak ni bilo možno. Dobiš tak občutek nemoči. Rad bi delal, veš, da si sposoben za delo, pa tega dela pač ni, ne. In v tistem trenutku, ko bi se zanj in za mnoge druge mlade v Sloveniji moralo začeti novo življenjsko obdobje, se vizija prihodnosti spremeni le v lep spomin na njegovi steni. On pa postane brezposel. To je problem, ki vpliva na vse vidike tvojega življenja. Vsak strošek, ki se poraja, moraš o njem razmisliti. Recimo pride položnica za telefon, pa moraš razmisliti, kako boš jo plačal. Se pelješ na razgovor za službo, pa moraš razmisliti, kako boš plačal bencin. A pa bi se rad ukvarjal s kakšnim športom, pa moraš razmisliti, na kak način boš prišparal za športno opremo. In danes, ko je ta problem vtkan v tvoje življenje ves čas in ni prijetno. Aljaž se sprijazni, da njegova prva zaposlitev morda res ne bo takšna, kot si jo je predstavljal kot mlad študent. A odloči se, da na njo ne bo čakal, ampak si jo bo ustvaril sam. Poveže se s prijateljem Miho, diplomiranim pravnikom, ki ravno tako kot on že dalj časa ne najde zaposlitve.
3 leta nazaj se brez da se pozanimata, kaj je podjetništvo, vržeta v iskanje prave ideje. Njuna prva ideja? Delala bosta ovitke za cigarete. A potencial te ideje se hitro izkaže. Dejstvo. Ovitke za cigarete dela že marsikdo, pa tudi grde fotografije za odvračanje od kajenja na škatlicah za cigarete pridejo šele čez nekaj let. To ima da vedeti, da iz te ideje ne bo nič. Zavesta se, da bosta morala izhajati iz tistega, kar poznata in kar ima je na voljo. Takrat pomislita na slovensko tradicijo. Čisto naravno je bilo, da pomislima na med. Saj je dedek v bistvu, kar sem bil majhen, se ukvarjal s čebelarstvom. Poleg tega je bil tudi predsednik čebelarske društva v Slovenski Bistrici. In od nekdaj smo imeli med pri hiši in tudi ostale čebelje pridelke. Tako da je bila to neka naravna posledica temu, da smo se mi odločili, da bomo nekaj v zvezi s tem področjem razvijala. In tako prideta do svoje druge poslovne ideje. Odločita se, da bosta izdelovala naravna mazila na osnovi propolisa. Ako s svojimi mazili stopite na trg, ugotovite, da pa tokrat nista pomislila na nekaj drugega. Na izkušeno konkurenco. Tukaj vesta, da res nimata možnosti. A v tretje gre rado, pravijo. Zato Aljaš in Miha verjameta, da sta z naslednjo idejo našla zlato jamo. Delala bosta med z zlatom. A hitri izračuni pokažejo, da se kalkulacija ne bo izšla. Ko pa sta nad medom skoraj da že obupala, se ob pravem času k njima s skodelico čaja in paketom medu prisede prijateljica Pija. Prijateljica Pija si je želela posladkati čaj z medom in se je pri tem vsak popackala. Vsak od nas ima to izkušnjo, da se je kdaj popackal z medom in vemo, kako je to neprijetno. Problem nepraktične embalaže medu je tako velik, da ga je vredno rešiti, pomislita. Nekega dne ima ideja, kako pride na mizo sama od sebe. Čist po naključju sva prišla do rešitve. En dan sva sedela na limonadi in midva si limonado sladkava z medom, kot pač vse. Ne? In poleg limonade sva dobila tudi slamico. Torej je bil na mizi med in slamica in sem pomislila, zakaj pa ne bi to dvoje združila. In tako je nastala ideja o tem, da bi mogoče pa med lahko napolnila v slamico in bi to bila nova embalaža. Najprej izbereta najkvalitetnejšo vrsto medu iz Podravske regije. Nato se posvetita embalaži. Slamico zavarita na obeh straneh in ko mislita, da sta ta problem rešila, svojo iznajdbo odideta v kavarno prijateljice Pije. Produkt vključi v ponudbo svojega lokala. A prvi uporabniki pokažejo, da pa na nekaj le nista pomislila. Predstavljaj si, da si gostinec, pa moraš vsakemu gostu, ki naroči čaj z medom, odrezati to slamico za škarjami. Verjetno ne bi bil gostinec najbolj vesel, ne? Zato smo mogli najti eno bolj primerno, bolj priročno rešitev. Bod moralni. Kaj se ti lahko zgodi z Bolt? A z tega mi je smislo! Alo! En mesec smo garali dan in noč. Prva naročilna količina bo... Ja, ni hec, ja. Če skozi govorim, da ni heca. Miha in Aljaš sta se odločila, da bosta rešila problem nepraktične embalaže medu. Upata, da bosta rešitev našla na spletu, zato naredita prvo raziskavo. Rešitve sicer ne najdeta, najdeta pa podatek, da obstaja Američan, ki izdeluje enak produkt kot je njun. In s prodajo slamic z medom je zaslužil že več kot milijardo. Takrat pomislite, da je vredno najti rešitev in če jo najdeta, lahko postaneta milijarderja. Drugi del slamice smo hotela zapreti tako, da bo ostal neprodušno zaprt, da bo ostal čist in da se bo preprosto odpiral. Iskala smo različne rešitve za to, kako bi to slamico zatisnila. Ena ideja je bila recimo zamašek, vendar je ta prepogosto padal iz slamice in ni tesnil slamice. Druga ideja je bila sponka, ki je tudi rada padala dol. Tako da smo dlje časa razmišljali in iskali rešitev za ta del. Potrebnih je bilo kar nekaj poskusov, da sta prišla do najboljše rešitve za njun produkt.
Vrh slamice sta prepognila, tako da med ne uhaja ven. Ta del pa sta prelepila z nalepko. Svoj novi produkt imenujeta Medenka. Zadovoljna z rešitvijo naredita prvih nekaj kosov in jih odneseta pili. Njun produkt takoj ponudi svojim strankam. Za Miho in Aljaža je to prvo naročilo pomenilo potrditev, da imata končno v rokah produkt, ki ga nekdo želi kupiti. Zato je bilo logično, da ga ponudita še drugim lokalom. Na začetku si malo nesiguren. Ne veš točno, če imaš dobro idejo, s katero boš prepričal. Ampak, ko dobiš prvega, ti malo zraste samozavest, pa potem, ko dobiš drugega, tretjega, četrtega, potem pa veš, da že imaš dober izdelek. Še nedavno brezposelna Aljaž in Miha doživita tisti vznemirljiv občutek, ko se njun izdelek prvič znajde v rokah zadovoljnih strank, ki zanj plačajo. V tistem trenutku sta polna optimizma, saj verjameta, da je to prvi korak proti poslu, ki jima bo omogočal preživetje. Ful je fajn, ko recimo dobiš na telefon sporočilo, pogledaš pa vidiš, da je dejansko kolega v Mariboru pije kavo ali čaj in je zraven dobil postreženo tvojo Medenko. In kar mogla kar ponosno. Začela sta s prodajo Medenke kot sladila ob čaju. Prodaja je v tistih hladnejših mesecih leta stekla, a kmalu jo je podjetniška pot peljala do novega izziva. Pride poletje in čas je za osvežilne pijače. Ugotovita, da je Medenka sezonski posel. Medtem, ko smo prodajala te Medenke v gostinskih lokalih, nam je najbolj presenetilo to, da so otroci izrazili željo, da bi jedli te Medenke. In tako po naključju odkrijeta, da ima njun produkt prav poseben segment kupcev, ki pa niso odvisni od letnega časa. Otroci so zahtevni kupci in samo zabavna embalaža ne bo dovolj. Zato se odločita, da bosta medu dodala različne okuse. Ker pa vesta, da je med najbolj zdrav naraven, mu nikakor nista želela dodati umetnih arom. Rešitev najdeta. Dodala bosta liofilizirano sadje. Liofilizacija je postopek obdelave, pri katerem sadje obdrži kar 97% vseh vitaminov in mineralov. V Medenke kot sladkariji se združita tradicija slovenskega čebelarstva in pa ta trend zdravega prehranjevanja. Ljudje vedno več dajo na zdravo prehrano, vračajo se nazaj k naravi. V bistvu nam je šel nasproti ta trend, ki je trenutno prisoten. Zavedata se, da če želita zagotoviti ponudbo za tako velik trg potencialnih kupcev, potrebujeta veliko večje proizvodnje prostore. Ker sta začetnika v podjetništvu in lastnih sredstev nimata, se obrneta na občino v njunem domačem kraju s prošnjo po najemu praznega prostora po simbolični ceni. Po vseh težavah, ki smo jih imela na tej poti, smo še na občini naletela na gluha ušesa, saj smo od njih želela nek prostor, v katerem bi lahko izdelovala te izdelke, ampak so rekli ne hvala. Ker ne želita, da njuna Medenka postane še ena izmed neuspešnih zgodb, vesta, da potrebujeta investitorja. Obrneta se na klub poslovnih angelov in se dogovorita za sestanek z Damjanom Vebrom. Ko sem jaz ti sprobil top shit, na kar sem rekel, nač s temi fanti se moram dobiti, da v bistvu z tega prototipa dobimo en končni izdelek in potem s tem izdelkom probamo na trgu. Damjan v Medenki vidi potencial. Odloči se, da ne samo, da bo financiral vse stroške razvoja, ampak bo pomagal tudi svojimi izkušnjami. Z njegovo pomočjo tako izpopolnijo embalažo, naredijo dolgoročne plane in tako so pripravljeni na vstop na trg. Moderna, barvna, zabavna in naravna. To je Medenka. Naravna sladkarija narejena le iz dveh sestavin, slovenskega medu in svežega sadja. Sadje v Medenki je obdelano s posebnim postopkom, liofilizacijo. To je postopek, pri katerem se ohrani intenziven okus sadja in kar 97% vseh vitaminov in mineralov. Posladkajte se s 4 različnimi okusi. Z Medenko z okusom cimeta, z okusom pomaranče, z okusom jagode ali preprostim okusom cvetličnega medu. Medenka ne vsebuje rafiniranega sladkorja, konzervansov, aditivov in barvil. Vsebina ene Medenke že zadošča za dnevni priporočeni vnos medu. Praktično pakiranje v slamici pa omogoča enostavno uporabo za odrasle in zabavno uporabo za otroke. Odvijte papirček, prepognite vrh in uživajte. Medenka, naravna sladkarija iz medu in sadja.
Naslednji korak je, da medenke približajo ciljni publiki, otrokom. Navežejo stik z vsemi slovenskimi osnovnimi šolami in jih prosijo, da sprejmejo brezplačne medenke za vse prvošolčke v državi, da jim tako polepšajo prvi šolski dan. Na akcijo se odzove 250 šol, Aljaš in Miha pa zavihata rokave in v majhni proizvodnji izdelata kar 12 500 medenk. To je bil za nas največji projekt do zdaj. En mesec smo garali dan in noč, da smo proizvedli medenke, da smo jih spakirali, da smo jih potem tudi uspešno poslali. Akcija doživi velik medijski uspeh. Naslednji dan je v svojo oddajo povabi Denis Avdić. Njuna ideja se predstavi v časopisu Delo, o njima pa napišejo tudi obsežen članek v lokalnem časopisu. Fanta v intervjuju pojasnita, da se morata svojo poslovno idejo znajti popolnoma sama. Lokalna skupnost pa ima ne nudi nobene podpore. Ko članek naslednje jutro konča na mizi župana Slovenske Bistrice, ta takoj dvigne telefon in stopi v kontakt z njima. No, včasih se zgodi seveda, da prava ideja ne pride na pravi naslov. Jaz v jutru vedno najprej preverim seveda po mediji, kaj se dogaja v našem okolju in na tak način sem naletel tudi na to idejo, videl, da je potrebna pomoč ravno v tem delu na način, kot mi pomagamo, torej zagotavljanje nekih začetnih prostorskih pogojev. Važno je, da se stvari štarte, da se kdo tudi iz tega kaj nauči, no v tem primeru ne je pa zgodba takšna, da se je pokazalo, da je to točno to. Ne. Imate pravo svežo idejo, ne, ki ne nazadnje že kaže rezultate. Akcija je bila odmevna, a od 250 šol nista dobila niti enega naročila. Tako se zavesta, da je najbrž edina pot, da medenka doseže otroke, tako da jo ponudita velikemu trgovcu. In za ta korak se pojavi idealna priložnost. Štartaj Slovenija. To, da smo pristali v oddaji Štartaj Slovenija, to nam je bil nek cilj, ta prvi cilj, ki je osvojil. Nadgradna tema, to je pa odskočna deska, da bomo pokrili celotno Slovenijo na del prepoznam brand in ta brand širal praktično po celi Evropi. In potem naprej na druge trge. Azija, Amerika in tako naprej. Sedaj so pred trenutkom, na katerega so čakali. Čas je, da izvedo, kakšno je prvo naročilo, ki ga bo Spar od njih v celoti odkupil. Danes je veliki trenutek resnice. Danes vemo, kakšne količine bojo naročili. Gremo kar. Gremo. Prva naročilna količina bo 10 tisoč. 10 tisoč samo svetličnega medu. Potem imamo jagode 6 tisoč, cimeta 9, pomaranče 8 in skupaj, to, kar ste želeli slišati, 33 tisoč kosov. 33 tisoč, Miha, ti veš, kakje cifre so to? Ja, ni hec. Ja, ni hec, ja. Če skozi govorim, da ni heca, fantje. To smo čakali, bistvo, tako da. Ja. Bomo mogli delati. Ne? Tako sta prej brezposelna Aljaš in Miha končno postala podjetnika. Šele sedaj ima medenka začenja prinašati zaslužek. A poplačilo za trud se ne meri samo v denarju. Je to ena taka ful potrditev, ful si vesel in ponosen, da si ustvaril nekaj, kar v bistvu ljudje iščejo in želijo. In to je en tak fajn trenutek, ko se tega zaveš. Človek bi si predstavljal, da bo to najbolj sladek test za našega stand-up komika Aleša Novaka, a realnost je bistveno drugačna. Imam občutek, da je včasih bolj kot produkt na testu naš Aleš. Tu je še zadnji, najbolj ekstremni test, medenka. Evo, zadnji test sezone. Zdaj, počel sem že marsikaj, ampak danes bom testiral medenko. En res sladek test v tem prelepem bovcu. Bodmo realni, kaj se ti lahko zgodi v bovcu? Alo, alo! To ne bo ratalo! Ne, resno. Kaj se ti lahko zgodi z medom? Ostega mi je smeslo! Resno! Prav čutim, da bo danes šlo vse kot po maslu. Štekate? Med? Maslo? Če ste v naravi in odprete kozarec medu, vas takoj obiščejo čebelice, ose in mravljice. V nekaterih delih Slovenije celo medved. A bi res radi imeli piknik, ker ste vi glavna jed? Verjetno ne.
Medenka je na pikniku idealna izbira, če hočete, da ostanejo roke čiste. Zakaj? Če imaš čiste roke, lahko v romantičnem trenutku obožaš svoje najdražje. Kreten, ti si rekel, da bomo delali test z medom. Ok, prvi preizkus upravljen. Medenka jo je odnesla odlično, jaz malo manj. Bodmo realni. Začelo se je kar slabo. Tu sem prvič vprašal, kaj bomo mi pravzaprav sploh počeli z Medenko v bolcu. In izvem, da jo bomo testirali v ekstremnih situacijah. Medenko, ne verjamem. Ne gleda dol, ne gleda dol. Sprašujete, kak sem prilezel sem? Ne vem, ker sem točina cajta mi žal. Ampak sem tu, da stestiram Medenko, a lahko jo odviješ in poješ med plezanjem. Ja. Prta je. Še pa kreker. Malca za plezalce. The best. Mamo. Rego. Oh. Roke čiste. Fantastično. Navpična malica uspela. Je pa malo strašno tu sred stene, tak da bistvu komi čakam, da bo konc tega testa. Alo. Kam gremo zdaj? Kam? V kočo! V kočo na kavico! A ja, vi greste v kočo na kavico. Fajn. Enit se vidimo pol na vrhu, ne? Če pridem gor... Kavica je bila dobra. Tak so mi rekli producenti. Jaz sem pa jasno razložil, da se bojim višine. In so rekli, vemo, Aleš, mi vemo, kaj delamo. Boljš. Ker moje življenje je danes v vaših rokah. Zipline? Resno? In med vožnje naj jaz odvijem Medenko in jo pojem. A sam jaz vidim tu problem? Resno? Nič. Gremo. Ekstremna Medenka. Drugič. Pa dober tek. Ja, verjamem, da se oni zdaj zabavajo, ko me gledajo. Sem, ko pa jaz? Mene pa noben ne vpraša, kako se počutim. Ok, Medenko mi je ratal pojest. Zdaj gremo pa počas domov, ker jaz se tega ne grem več. Bo mi je že njim povedal, kaj si mislim, ko prijem dol z tega kabla. Evo, preživel še en poskus uboja iz malomarnosti, pa še Medenko mi je ratal vmes pojest. Ne? Ampak zdaj pa fertik. Fertik plezanja, fertik štrikov, niti centimetra ne grem več v višino. A jasno? Smejeno. Sam, da se ve. Zdaj je tu šef svoje sode. So me poslušali in nisem šel v višino niti centimetra. Ker grem pod vodo. In ne bi bilo panike, če ne bi bilo močnih tokov v ledeno mrzli Soči. Glej, ne bom niti komentiral. Ker, če sem jaz prav razumel, moram pod vodo odviti Medenko, jo pojest in vse to preko me odnese Soča. Simpl, ne? Ekstremna Medenka, tretjič. In gremo! Ne vem, če ste kdaj probali zadrževati sapo, da vam voda ne gre v usta, in hkrati srkat po slamice. Milo rečeno, je kar nehvaležno, veš. Sloh, če te je strah, da te bo odnesla reka in se oštupil. Mislim, verjamete ali ne, jaz sem se tak počutil. Ni mi ratalo in na koncu sem bil zmatran ko pes. Ok, ta ni ratalo. Ampak ne spravi me več nazaj vodo. Ni šans. Rajš skočim z letala, ko pa skočim nazaj v to vodo. Aleš, zakaj si mogel to reči na glas?
ker zdaj sem dal idejo. No, v takih trenutkih pa ni dobro biti duhovit, ker se ne obrestuje. Dan sem mislil, da bom preživel en lep dan v Bovcu. Ampak zdaj pa upam, samo da bom pač preživel. Jaz tega nisem resno mislil! Vi niste normalni. Vi bi radi, da pri 200 km na uro odvijem medenko in jo pojem. In fora je, da se ne umažem. A sem že omenil, da me strah višine? A sem že kdaj to vrinov pogovor? Men se zdi, da sem. Dolgo mama, ate, hvala, da ste me zdržala. Kot zgleda, se bom zapisal v zgodovino kot komik, ki je padel za Pop TV. Medenka je res edini način, da ješ med v zraku. Tak, vam povem z prve roke. To, ratalo mi je! Mal je še not. No, stran pa ne bomo metali. Še tole pocuzam in umrem. Ko? Padalo se je odprlo! To, živ! Lago si! Ratalo! Pa to je ratalo! Pozabite vse, kar ste rekel. Razen, da sem padel za Pop TV. To si mu pa zapomnil. Ratalo! Ratalo! To moram verjeti, kdo se to spomnil? Ti, ne? Ja, ja, veš to. Pop TV se nekaj spomnil. Ja, boš ti to probaj. Pa ratalo, ne moraš verjeti. Pod vodo ni šlo tole, pa ratalo. Evo, test upravljen. Vse to je to, ne? Smo zaključili. Hvala Bogu. Po nekem čudežu sem tudi ta test preživel. Ugotovitev je, medenko lahko ješ praktično vse posod. Edino pod vodo ne gre. Če še dam en nasvet modrega človeka, med je zdrav, če ga ješ lepo doma za mizo. Ekipa Medenke, živjo. Čau. Običajno na televiziji gledamo zgodbe mladih brez službe in brez priložnosti. Vaša zgodba pa je dosti bolj sladka. Produkt, investicija, zdaj pa velike police Interšpara. Kako ste preživeli ta preskok? Marsikatera podjetniška zgodba res ni tako sladka kot naša. Ne? Ampak z veliko mero zaupanja v svoj produkt, z veliko mero odrekanja in pa tudi nekaj sreče smo prišli do sem. Ampak, fantje, biti podjetnik je še mnogo težje, kot biti zaposlen. Dela je verjetno še bistveno več. A ste pripravljeni na to? Matija, seveda smo pripravljeni. Verjamemo vase, želima si, tudi Damjan verjame v najo. To je to. Tako da, mislim, da imamo vse. Ja, res je, v vas trenutno verjame res veliko ljudi. Občina vam je dala prostor, investitor vam je dal denar. Zdaj imate še posebne police v Intersparu. Jaz mislim, da vse, kar vam preostane, je samo še to, da gre vaša zgodba gor. Ampak na začetku pa ni bilo tako. Kako to, da ste ustrajala? Težko opisati z besedami, ne? Ampak nekaj težene, no? Spoh ta, to zaupanje v produkt in pa tudi pravi ljudje, ki jih srečaš na poti, ti dajo energijo in pa pogum, da nadaljuješ. No, čas je, da nam zaupate ceno vaše medenke. Koliko stane na slamca? Za 100% naravno sladkarijo, ki prihaja v 4 okusih, bodo kupci še odšteli 99 centov. Super. Jaz mislim, da ste postavili pravo ceno. Vse, kar nam zdaj preostane, je to, da vzamete vaš sladek produkt, stopite v dvigalo in ga na stropi više postavite v velike police Interšpara. Jaz pa vam želim res sladek in uspešen začetek poslovne poti. Hvala. Srečno. Smo na tej točki, je za nas potrditev, da smo verjeli v pravo stvar.
čutimo eno kombinacijo čustev ponosa, veselja in hvaležnosti, da lahko medenke postavimo na velike police Interšpara. Zdaj samo upamo, da se bo čim več ljudi sladkalo z našimi medenkami. Kot vidite, pomankanje začetnega kapitala ni ovira, če zna ekipa svojo podjetniško idejo najprej preveriti na trgu in potrditi, da se investicija izplača. V tem primeru je tveganje tako majhno, da ne bo težko dobiti zagonskega kapitala. Medenka in vsi ostali produkti vas že čakajo na posebnih policah v vseh megamarketih Interšpar po Sloveniji. Prihodnji teden bom mentoriral naše podjetnike, ko se bodo preizkusili v direktni prodaji ena na ena. Zato bomo naslednjo nedeljo skupaj že ob 17.55. Megamarketi Interšpar se odprejo ob 9. zjutraj. Vabim vas, da obiščete posebno polico z našimi izdelki. Mogoče boste prav tam dobili idejo za vaš prvi posel. Do takrat pa, štartaj Slovenija!